Gospodarska zbornica Slovenije, Zbornica založništva, knjigotrštva, grafične dejavnosti in radiodifuznih medijev je v Kulturnem domu v Semiču 2. aprila podelila nagrado Izvirna slovenska slikanica 2012 za nagrado Kristine Brenkove. Zakaj nagrada za Izvirno slovensko slikanico? Nagrada za izvirno slovensko slikanico za nagrado Kristine Brenkove seveda zato, ker želimo, da že zelo mladi bralci lahko pridejo do kakovostnih ali izjemno kakovostnih slikanic, preko katerih spoznavajo knjižni svet in seveda se učijo brati oziroma jim berajo starši, spoznavajo ta svet, poleg tega, da lahko berajo oziroma jim so jim brane lepe pravljice, pripovedke in tako dalje, da tudi uživajo v kakovostnih ilustracijah. In seveda, ker je poplava slikanic na trgu velika in med njimi je vsaj po ocenah komisije in recimo pionirske knjižnice, ki se s tem bolj aktivno ukvarja, zelo veliko med njimi knjig, ki pravzaprav ne sodijo v knjigarne po svoji kakovosti, imamo za svojo dolžnost v Združenju založnikov, da tisto, kar je najbolje, dejansko izpostavimo, nagradimo in preko tega pač omogočimo oziroma pokažemo bralcem, kaj je tisto, kar je dejansko vredno vzeti v roke. Nagrado ste poimenovali po pisateljici Kristini Brenkovi, ki je ogromno naredila tudi za prodor slovenske slikanice v svet. Ja, točno. Letos smo praznovali, ali lani smo praznovali 100-letnico njenega rojstva. Ona je bila oseba, ki je tukaj naredila izjemno veliko, v tistem času nedvomno največ med vsemi, v uredniškem smislu pa tudi sicer. Poskrbela je za to, da so bile naše slikanice prevedene v desetine tujih jezikov, kar nam danes uspeva z večjo težavo kot takrat, to je treba priznati. Tako da menimo, da je poimenovanje nagrade seveda pravo in še korak več smo storili letos. Pred kratkim se je upravni odbor Združenja založnikov odločil, da nagrado od sedaj naprej oziroma od naslednjega leta naprej poimenujemo nagrada Kristine Brenkove za slovensko slikanico. Gospa Kspan, kdo so letošnji nominiranci? Letošnjih nominirancev je 5. Od najmanjše knjižice iz zbirke Čebelica, tista o bolhah, ki je zanimiva zaradi hitrosti pripovedovanja in hitrosti risbe. Spet je med nominiranci zanimiv Čohov prispevek k slikanici Hudičeva volna. Imamo pa kar 3-krat ilustratorja Stepančiča letos med nominiranci, ki pa je v vsaki knjižici drugačen in se zelo prilagaja vsebini, ki jo obdeluje, tudi zelo analitičen je. Strokovna žirija v sestavi magistra Darja Lovrenčič-Vrabec, magistra Maja Kspan in profesor Zdravko Papič je v ožji izbor za nagrado uvrstila slikanice. Tista o bolhah avtorice Saše Eržen in ilustratorke Jane Urbas, založba Mladinska knjiga. Slovenska ljudska pravljica Hudičeva volna založbi Mladinska knjiga, ki jo je priredila Anja Štefan in ilustriral Zvonko Čoh. Juri Muri po Sloveniji, tretji del stare zgodbe pesnika Toneta Pavčka. Ilustracije so delo Damjana Stepančiča založila založba Miš. Čudežni prstan Petra Svetine z ilustracijami Damjana Stepančiča, Vodnikova založba. Pravljica v črnem šejku z rdečo rožo Vitomila Zupana, ki jo je ilustriral Damjan Stepančič in je dobitnica nagrade Izvirna slovenska slikanica 2012. Kako ključe delo, da se boste ravno, ko sem dobil, se pravi tak, pisan besedilo, sem ravno bral eno knjigo in njega je odreča, Nobelovca, Orha Pavuka, Jatoča Orha Pavuka. Ta knjiga je njega reča, ko se pač ilustrator je, eliminator je, se pravi, Istanbul, drugih mestih po Turčiji in se nekako uskladilo s tem besedilom, ki se pa tudi dogaja nekako v teh bolj nam eksotičnih deželah, v puščavi, v raznih oazah in tako. Tako da, načelno sem se prav zanimal v risanju te slikanice. Kot je zapisano v utemeljitvi strokovne komisije, slikanica kot čisti ustvarjalni presežek nastal iz intimne potrebe po ljubezenski izpovedi, osupne svojo pripovedno močjo in je hkrati pravi pravcati praznik besede in slike. Kot v Tisoč in eni noči je za pravljico v črnem šejku še ena pravljica. Svoj vrsten pravlični čudež je namreč tudi izid slikanice.
Vitomil Zupan je zgodbo napisal že leta 1938, se pravi v letu izida Bartolovega Alamuta. Več kot 70 let kasneje je Figenija Simonovič izročila prepis založbi Miš, ki se je odločila slikanico natisniti in je pravljici našla tudi pravšnjega ilustratorja. Prelepo naključje je, da se je danes nagrade podelijo in pravšnjega kraja. Vitomil Zupan je bil v Beli krajini na osvobojenem ozemlju. Kot veste, tukaj je pisal prve drame. Motorbi partizanski je imel to pravico. In ta partizanska torba, tukaj dneve preden je šel v zapor, razpravljena pri njegovem partizanskem kolegu. Njegova žena je našla to torbo v garaži, ko je njeno umrlo, na začetku 80-ih let. Torba je bila vsa nesmiva, ampak sreče je vrlo stran samo torbo. Tisto, kar je bilo noter, je pa dala metodu pevcu, ki je takrat snimal film Nasvidenje v naslednji vojni, ki je narejen po Vitomilu Neumannu, menuet za kitaro. In ko sem prepisovala pesmi Vitomila Zupana, to je 8 knjig poezije, ki še ni obdelana v slovenskem, spodovinskem, kako se temu reče, literarnem, kaj pa kaj. Mi je pevec povedal, da nekaj ima, kar je od Zupana, in mi je to prinesel in sem jaz gospod prosila, če lahko dam vnuk. In je to bilo vnuku in še je vnuku. Sem jaz potem to zares pogledala in našla to pravico. Se pravi, ta pravica je že enkrat potovala po Beli krajini in zato sem hotela zapriti sem in jo ustaviti, da ta čudovit kraj, kjer je največ tudi Zupan preživel, Ročno izdelana knjižica je shranjena v rokopisnem arhivu NUK, založba Miš pa je z izdajo slikanice omogočila, da je 73 let po svojem nastanku Zupanova pravljica v črnem šejku z rdečo rožo končno našla pot med bralce. Danes ste prejeli nagrado izvirna slovenska slikanica 2012. Kakšni so občutki? Ja, občutki so radostni, so lepi, kajti v 9. letu obstoja založbe dobiti tako nagrado, to je pravzaprav še edina nagrada, ki jo naša založba ni prejela in je nacionalna slovenska nagrada za mladinsko literaturo. Zato sem še posebej vesela in še posebej zato, ker je to zaslikanica. Kako ste se odločili za tisk? Vemo, rokopis je star več kot 70 let. Zelo preprosto. Ifigenijo že nekaj časa poznam in srečali smo se na knjižnem sejmu in omenila je, da ima ta rokopis in da so ga že nekatere založbe, ne vem, ena, dve, koliko jih je bilo, ne vem, zavrnile, da pač ne vem iz kakšnih razlogov. Mi delamo za mlade večinoma, 3/4 naše produkcije je za otroke in mladino in že to me je požgačkalo, da so nekateri zavrnili. Ko je poslala besedilo, smo takoj se odločili, sploh ne bilo dvoma, da bi ne delali te knjige. Je pa res, delo je bilo zahtevno, zahtevno je bilo narediti tako dobro slikanico. Ravno zato, ker je besedilo odlično, na srečo smo poznali dobrega ilustratorja, ki je že delal za nas, Damjan Stepančič. Njemu pač ta ilustracija leži in se je lotil povsem študijsko. Res odlično delo je pravno. Pred tiskom ste rekli slikanice, pa ne. Zakaj? Dobro slikanico je izredno težko narediti in v Sloveniji izide veliko slikanic, čez 300 slikanic in manj kot polovica je menda dobrih. Kajti v slikanici se sreča dobro besedilo z dobro ilustracijo, lahko je dobro besedilo in ima ilustrator slabo roko in slabo ilustrira.
Lahko so odlične ilustracije, pa je besedilo šibko. Veliko več faktorjev je torej, da knjiga ne uspe tako, kot si želiš. Če pa že imaš dobro ilustracijo in dobro besedilo, je pa tu še oblikovanje, je tu še tisk, je še tu mnogo drugih razlogov, zaradi katerih lahko slikanica ne uspe. Ponavadi mislimo, da so slikanice za otroke, ampak dobro besedilo, ki je dobro za otroke, se ponavadi dotakne tudi odraslih. Bi rekli, da je nagrajena slikanica za vse generacije? Ta knjiga je dejansko za vse generacije. Danes je tudi po svetu veliko slikanic, ki so delane izključno za odrasle.